Za naložbe prašičereje je na voljo 4 milijone evrov, ker je denar namenjen posodabljanju, morajo rejci za pridobitev razpisanih sredstev prispevati od 60 do 70% lastnega denarja. V tem trenutku pač razpis, ki od kmeta zahteva, vloži lastna sredstva, tudi sedaj, ko si že čisto na koncu, ne more rešiti slovenske prašičereje. V tem trenutku ga lahko samo enkratna finančna pomoč, ki mu bo pokrila izpad dohodka. Katastrofalne razmere potrjujejo podatki. Delež samooskrbe je padel pod 30%. Število kmetij z rejo prašičev se je zmanjšalo za 80%. Število prašičev pa se je v zadnjih 9 letih več kot prepolovilo. Ker je pa ta minister tudi za prehrano, mora poskrbeti, da bomo zaščitili domačega potrošnika. Da ne bo jedel tistega mesa, ki ga v Evropi preveč na stran mečejo, pri nas ga pa drago prodajo. Kmetje nismo več prisotni pri niti pretehtanju, pravzaprav niti pri ocenjevanju, tako da ne veš, škarje in platno imajo drugi ljudje, pa mislim, da niso to toliko mesarje, da so bolj še trgovci, ki pa imajo tudi proste roke pri tem, kaj prodajajo. Prihodnost reje slovenskih prašičev je prepuščena trgu. Ta pa to panogo, če ne bo prišlo do velikih sprememb, vztrajno uničuje.